Čebilice, moje ste prijateljice, pozabim vas nikdar, stari čebelar. Jaz ti povem, nikad nisam videla takove životinje. Pa gdje se to nalazi? Nahajate se tukaj. Kje? Aha. You are here. Sie sind hier. Siete qui. Vous êtes ici. Šlo se bo iz famlje. Proti. Vasici, ki se imenuje Tavor, ali ne, Škoflje. In potem ob reki. Reka. Flumen, flux. Se dograda školj. O, skrivnostne globočine. O, to kava prenikujoča. Videli te bomo. Reka. Reka. Zakaj si danes tako usrana? O, pot, ki vodiš naš neznano kam. Dragi ljudje, šli bomo v bližjih izviru in poskušali izvedeti, zakaj je vso stvarstvo izteklo iz absoluta, kako so se izrazili že stari platoniki namreč. Vemo namreč, da emanacija izhaja iz latinsko emanacijo, kar pomeni izteči. Istok je potem metafora za nastanek vsega, kar je. Vendar, ali je vse nastalo iz nič? Bilo ustvarjeno? Ali pa je izteklo? To je sedaj vprašanje. Ne? Grki bi rekli PG tudi HU. Pa živreljci. Vrejo, pa ne veš, kje vrejo. Terejo, pa ne veš, kje terejo. Badhos tudi HU. Reka. Bi ti vedela, zakaj? Vse, kar je, izteklo je iz Boga. Vidiš, življenje iz vode, je rekla reka. Človek se je razvil iz tega mrezda ven. Zdaj je reka rekla. To je bilo na začetku, ne?
Ena pikca v eni meduzi. Viš, to so bi še časi, kaj bi človek pelš. Misliš, da ne? Vidiš to kodravo, to kavo. Zanimivo, ne? Kad človek prije zran reke, postane bolj pesniško razpoložen. Kot da bi začutil vibracije iz prada vnine. Kot ti človek polž prišepetuje. Obiti vsega, kar je. Usija topan. Vidiš, ko človek hodi po poti življenja, najprej sonce in vse zeleni. In misle, da bo še nekam pršel. In što se, da res nekam pride. Vidiš, mlini so včasih mleli to reko. Drugraši posod hodijo danes. Na najlepši se zadane pa gleda. Kol sebe. Kasava. Oh. Življenje ti nastavi eno brv. Pa se pa znajte. Reka teče, nič ne reče. No, to je to. Rekli so, da je skozi neki glas, ne, ki se ga ne vidi. Da se človek ne upa pokazati. Ampak, to ni res. Ne. Jaz sem tisti, ki vas bo vodil neki zvirom, ki zato, kot nisem sposoben. Ampak, k poniku. In kad vidite, ne, moš pokazati tukaj. Kad vidite, gremo k tam, kamor se zadeva izliva. Ne. Se pravi, mi že izviramo. Mi smo zdaj že v tej reki noter, ampak zdaj bomo nekam se izlili, izlitje, ne, poniklni bomo, poniklni, in zdaj gremo kaj. Človek more vedeti, kje ga je konc, kam ponikne. Voha se že, ampak malo konc. Ne, zakaj to snemam, ne? Čez 2000 let se bo ne bojo mogli načuditi, ne? Kva je človek delal ena šarah tukaj, ne? En zelo vel zic, ne? In sploh ne bojo vedel, zakaj je. Bojo imeli v muzeju noter in se bojo čudili, ne? In klanjali, ne? Mi pa mečemo zdaj tukaj, kle. Pismo.
Tudi nasproti se blišču in bedi industrializacije. Vidimo sedaj na hribu lesk davnine. Lesk davnine še ne odkrit na slovenski zemlji. Pravkar ste priča prvim posnetkom neodkritega gradu na Tereško Tokavo. Eto ga grad! Eto ga grad! Grad stoji v Trjaškem dvori. Vrh zdihuje svoje oblake. Senci pri kamniti mezi. Zbor sedi gospode žlahtne. Ker Turjačan spet gostuje. Rozamundine snobače. Počutim se kot Turk, ko oblega stare slovenske gradove. Ki bom prišel kle gor. Še malo! Ali bomo dobili! Pismo zdaj, kakšne ne, afriške maske imajo. Kakšni polinezijski vrači. Tele face gore, kaj je to? Oh, shit. Iš na koncu ostane samo še bršlan. Da preraste. Da zaraste. Da ubije. Da ubije. Prav do snežnika se je vidi. Daljni snežnik. Snežena glava. Hymnus tertius de Trinitate, Mari Victorin, Deus Dominus, Sanctus Spiritus, O Beata Trinitas, Pater Filius, Paracletus, O Beata Trinitas, Prestator, Minister Divisor, O Beata Trinitas, Spiritus, Operazione, Spiritus, Ministerior, Spiritus Graziarum, O Beata Trinitas. Pater Perfectus, Perfectus Patre Perfecto Filius, Perfecto Filius
Sanctus perfectus spiritus, o beata Trinitas. Fos flumen irrigatio, o beata Trinitas. Ar pomeni vir, reka, tokava, o blažena Trojica. Ja, lep je, nekaj. Lep je.